Evo, evo, brez skrbi. Alen Podlesnik je v kuhin, ji. Ti si pa te letekaške priprave zares vzel, skozi treniraš, ne? Skozi. Ampak Hana, mi smo se zmenili, da bomo imeli tudi frej dneve. In kadar imamo frej dneve, no takrat se pa dober je. Točno to. In danes bomo pripravljali nekaj za vse tekaške želočke, se pravi za poteko pa to. A misliš, da bo dober tek? Ker kao, ker delamo tek, da bo pač... Ok, kao bomo delala? Danes bomo pripravila vegi polpete s pisano zelenjavo. Za pripravo potrebujeva čičeriko, rdeč fižol, mleto kumino, kosmiče, sol, poper, nekaj vejec svežega peteršilja, čebulo, oljčno olje, šampinjone, bučke, češnjeve paradižnike in veganski nadomestek za parmezan. Za pripravo solate pa potrebujeva še kolerabo, redkvice, bučno olje in rdeč fižol. Se mi boš spet pomagal, ano da? Brez skrbi, ker jaz ne samo, da sem ful uspešen trener, jaz sem drugače tudi šef. In ful multitaskam, razumeš? Odsedimo fižol in čičeriko in jo pretlačimo s paličnim mešalnikom. Dodamo kosmiče in kumino, dobro premešamo ter pustimo počivati 10 minut, da se kosmiči napojijo. Ej, ne, to še rabova. Tole je voda. Ja, to je tekočina od čičerike. Stepla jo bova v super sneg in se večkrat uporablja tudi v veganskih receptih na mest beljaka. Ej, v tebi se pa zmer nekaj novega naučim. Nasekljano čebulo prepražimo na oljčnem olju. Polovico prepražene čebule ohladimo in jo primešamo k masi za polpete. Vse skupaj malo posolimo, popopramo, dodamo na drobno narezan svež peteršilj. Na preostalo čebulo v ponvi pa dodamo narezane šampinjone in narezani bučki. Posolimo in vse skupaj popražimo. Na koncu dodamo paradižnike češnjevce. Evo, zdaj pa narediva še čičerik in sneg. A bi mi ti pomagal? Bi. Ampak se to naredi, kakor čisto navaden sneg? Ja. A ste vi že kdaj naredili kaj tazga? Napišite spodi v YouTube komentar, kaj ste naredili iz tele vode, pa dodajte še hashtag privolitev, pa lahko dobite tudi kako lušno nagradico. A ja, pa ne se pozabite subscribe-ati. Jaz te moram pohvaliti, tole si super pripravil, zdaj pa samo primešava k najeni osnovni masi in končava polpete. Masi za polpete dodamo čičerik in sneg in premešamo. Polpete na vsaki strani pečemo na srednji temperaturi 4 do 5 minut, da dobijo skorico. Medtem na tanke rezine narežemo kolerabo in redkvice. Dodamo še žlico fižola, po želji posolimo in pokapamo z bučnim oljem. Tako, in kako se ti zdi? Prav kot prvo, ful diši. Ampak kar je bolj pomembno je, da imava približno 4 minute časa, preden pride Anžeja pa nam vse poje. Pa kje malega bi mu lahko pustila, ha? Ja, dober, naj mu bo. Mi dva pa ta čas kar deva. Ok. A ja, pa dejte na Lidlovem Facebooku napisati, katera je vaša najljubša jed po športni aktivnosti, pa mogoče skuhava naslednjič vašo. Ja, pa tudi poskusimo jo lahko, ne? A ja, ker tokrat zmoremo! Sorry. Tole spet ni bilo dobro, ne? Se mi boš spet pomagal. Ja. Aj, to smo že snemali, sem mislil, da je. Aj, sorry. Ne. In sicer jo bova stekla v sneg, no splošno se pa v veganskih recept... Stekla jo bova. Stekla. Stekla, si rekla. A ga boš ti? Sorry. A ste vi že kdaj naredili kaj tazga? Napišite spodi v YouTube komentar, pač kva je to, okej.